Lojze Kovačič, Manuel zida hišo. Nekega dne je Manuel pohajkoval po mestu. Prišel je do velikega prostora, na katerem so zidali novo hišo. Gradbišče je bilo krog in krog obdano z visokim lesenim plotom. Za plotom so brneli stroji, žerjavi so vzdigovali tovore in delavci so razvažali polne samokolnice. Na plotu je bil pritrjen rumen napis. Tukaj zida veliko stanovanjsko hišo gradbeno podjetje Opeka. Manuel je šel naprej in zagledal pred seboj staro, grintavo hišo s črno streho in majavimi dimniki. Na njej je visela deska. Pozor! Hiša se ruši! Pozor! Manuel je stekel, kolikor so mu dale noge, da mu ne bi padel zid ali celo sama streha z dimnikom vred na glavo. Dirjal je kar naslepo in se zaletel v miličnika. Kaj pa tako divjaš? Je vprašal miličnik in ga v zadnjem hipu ujel, da ni padel pod konja, ki je stal sredi ceste. Tam se ruši hiša! Je zajecljal in pokazal nad staro hišo na oglu. Oh, tako se pa, hitro se pa ne bo podrla, kar brez strahu in v miru hodi, je dejal miličnik, smeje se. Manuel je šel naprej in zagledal že oddaleč visoko, neometano poslopje, po katerem so hodili in razbijali skladivi beli zidari. Na stebru je bila napisana deska. Tukaj gradi velik 20-nadstropni nebotičnik gradbeno podjetje Malta. Manuel je prebral črke. O, koliko gradijo po svetu, je pomislil in se napotil naprej. Na zelenem travniku so stale majhne, napol zgrajene rdeče, modre in rumene hišice. Pred njimi je visela na dveh kolih snežno-bela deska. Tukaj gradi enodružinske hišice gradbeno podjetje Apno. Joj, povsod samo zidajo in zidajo, si je dejal Manuel. Prišel je do drevesa in zagledal na njem taščico, ki se je spletala gnezdo. Toda nikjer okrog drevesa ni bilo nobenega napisa. Manuel je pobral kos lepenke in napisal z oglem nanj. Tukaj gradi hišo taščica. In postavil je napis pod drevo. Tudi jaz si bom se zidal hišo, je rekel sam pri sebi. In že je v duhu videl, kako bo zgradil visoko, 8-nadstropno poslopje, ki bo imelo zelena okna, rdeče in rumene balkone in na vrhu televizijsko anteno. Šel je domov, poiskal deščico, kladivo, žeblje in barvo in začel zabijati hišico na dvorišču. Še prej pa je zabil palico v zemljo in obesil na njo napis. Tukaj zida 8-nadstropno hišo Manuel.